Tale vas rote, ma 12 hiš ali pa 12 številk. 12 številk. Zanimivi pa to, da je vas ločena. Tlej pa štir hiše so bile Sreš Kran, Fara pa Sevca. Ostale 8 je bil pa Sreš Radolca, Fara pa Usiše. Usiše. Sem se jaz trudil 1924. Leta so me krste nesle v Sevca, v Sevško dolino. Pa tudi pojk sem se ženil takrat, to je bilo 55. Leta, so me tudi še smerej v Sevcah bili pristojen v Faro in so me v Sevcah oklicali. Žena je bila doma iz sosednje vrsti Češince, to je bila Fara Usiše, Sres je bil pa Radolca takrat. To je bilo po svoje čudno, da kaj bo to ločen. Poj, ne bom zdaj vedel, je prišel en duhoven, Pavlin, šele Pavlin se je pisal, se je bil Radolčan. Tiste poj šele to uredil, da smo od tistega cajta naprej spadali poj v Faro Usiše, pa nič več v Sevce. In potem smo imeli vse verske prestobili na Usišah, prej pa vse v Sevcah. Najtežje bo pa, pojk so vse to začeli usklajevati, najtežje bo pa prenesti kataster. Na Ošah je bil takrat župnik Jožef Ocepek in se so poj toliko sporazumeli, da smo kašli k Birma na Usiše. In imam jaz tisto sliko še nekje, je, smo bili pri Birma na Usišah. Če sem bil prav krščal pa rojstu, pa v tisto knjigo rojstvo se bil zapisan v Sevcah. Sevškvar. Kaj po vojne 45. leta so tle, ker je umrla, ki so bile v Faro Sevca, pa jaz sem jih s konem v Sevca pelil. S konem čez Nivco, Nemile, čez Blate, čez pa v Sevca. In ten 3 sem pelil s konem. No, potlej se so pa toliko sporazumeli, pa to, da so pa že na Usiši pokupavali. Drugač so pa moj, ali pa bi rekel, odata starš, odata bratje, od mojega očeta bratje, so trije pokupan v Sevcah. V Sevcah. Samo ti zgrobe so zapuščen, zdaj jih ima pa naš sorodnik iz Sevške doline doma. Doma, tle nas je bo 5 bratov, ata je mene določil, da bom po njegov smrt kmetijo prevzel in to je bo leta 62. leta, ki je ata umrl. No, od poj naprej, 38 let sem bil pa jaz poj gospodar kmetije. Samo to je bo, ni bo tako enostavno. Počasi so se začeli poj že gotov leto, ki so delali, ali pa ki bo bolj dosegljiv, študija in so pisala spoj nadomestila. Samo to je bil poj cajt ali pa doba, ki bo že več ljudi študiranih. No,
Я себе практически без всех студиев, а пак такрет, кока се сведу и знал господар на кмети. Той бил у главным у себе примитивно до дуга небо кока кон повоз, па все спорочно девал. Tudi bo še obene strojo kosilce ali pa obračalniko ali pa kaj je svi silusov pa to. To se je potem počas začel. Sicer takrat ti bo potem težko. Prveč ni bo sredstv, drugič je bo to strogo prepovedan, kakšne stroje kot privatne, ker takrat je socialističen sektor praktično imel podočnost. In to, da daj se spomnim, 55. leta sem si jaz tu ženil, pa me pa žena pomagala, kakor je fizično pomogla. In ja, to so bile krute cajti. Sicer dobre, pojbože mejhne možnost, da smo švercali ali pa na skrvej dobili kakšne divize, pa da smo začeli počas mejhne, bolj strojniško. Jaz se spomnim, so nas enkrat pelali zadruga kot taka, pa gozdne gospodarstvo so nas pelali v Avstrijo in so tam nam pokazali, kako v Avstriji kmetujejo, pa koliko imajo že kmetijskih strojev, pa kako. To je bilo za nas takrat, so bile samo sanje. To se nismo mogli meni predstavljati, da bomo mi vsaj v 10 letih začeli Avstrijce dohajati, kar se tiče strojne obdelave kmetijstva. To so bile težki časi. Po svoje pa ne se bil takrat bolj socialističen, tle ni bo od vlade ali pa od oblasti dobene podpore kot privatnega, takrat je se strbel, da bo kolektivno kmetijstvo zavladalo. Dokler niso spoznali, da to ne bo šlo, pa da tudi v Rusiji to ni bo uspeha. In počas smo poj začeli švercati ali pa na skrvej kupovati divize, pa spet šverc jih prinest v Avstrijo ali pa v Italijo. Jaz se še osebno spomnim, a kaj sem bil v Lescah na obisku in takrat sem, to je bilo, bohe, katerega leta, takrat sem videl ta prvokrat kosilnico Bečje S, jo je nekdo gori mu. In jaz sem stopil do njega, do tistega dotičnega kmeta, ki to že imel, in sem ga začel spraševati, kje jo je nabavil, kako jo je nabavil, kje. Je rekel, da je to italijanskega izvora, to je bila kosilnica Bečje S, italijanskega odvora, pa me pa začel spraševati, če imam kaj divis, pa kako. Je rekel, če boš divizije o kem spravil, te bom jaz pomagal, da jih boš prišvercal v Italijo, pa da boš dobil, da bo kupil tam. To je bil, v Novogorici bil en trgovc, se je bil Slovenc,
a se nađe ispodu kako se pisao. No, in nekdo, ki da železec delal, na železec, mej denar prešvercal v Italijo ali pa v Novogorico, da so tam kupili, da bo tam plačena kosilnica. To bi jaz mogel imeti napisan, kjer ga leta je bo, jaz sem pozabil. Ampak bil sem en pri prvih, tle v tmole našmo okoliče, smo imeli kosilnico. Spomnim se pa še zelo živo, smo mi kosili, sem jaz za kosilnico denar nakazal po nekom, da ga je prešvercal v Italijo na moje ime in potem pa kosilnica prišla pa po železniški bo transporte pa na Jesenice na carino. Potem je bil šele hudič, pa so me pa ta prvi na carino gor klicali v Radolj, na Jesenice. Ta prvo vprašanje je bil, koliko ste dali za kosilnico. Ja, sem rekel, jaz nič. Ja, kako nič? Sem rekel, jaz imam v Ameriki, se tudi to res bo, strica, sem rekel, pa bil doma, ki je bil tle na kmetiji doma, od očeta brat, je rekel, je videl, da sem ročno kosil in mi on denar nakazal v Gorico za to. Sicer to je bilo vse zlagan, vse prešvercan. In so me na Jesenicah zasliševali, kako sem ta denar kje spravil, pa sem jim povedal, da je to, da me strica Amerik, pa da je on denar nakazal. No, in pa sem dvakrat bil na carin na Jesenicah, da sem jim to nekako razložil, če bo prav vse neresnično. Samo, ker sem pa imel garancijo s pisem od strica, da je on denar nakazal, tam naprej sem bil pa po jaz rešil tega. Če ne bi me pa zaprli. Potem sem pa šel, kosilnica je prišla v Lisce na železniško postajo, z Jesenic, mislim. Ta prvi so na Jesenici na carino poslali, po pa v Lisce, potem sem pa šel takrat konja pa gumer ali voz pa polno na Jesenice. Pojte, ta druga presenečenja je pa bila, ko sem jo domov pripeljal, narod spet po kont. Takrat se samo kolektivni kmetijstvo podpiral pa usmerjal. No, zdaj pa tleja sem se pojavil kot ta privatnik z lastno kosilnico. To je bilo za mnogo ljudi, takrat socialistov v glavnem, ali pa bom rekel fovšeristov, nedosegljiv ali pa nedovoljen. No, in od tistega cajta naprej so nas, da sem že to raj tam omenil, se nas v Avstrijo peljali, pa so pa tudi tle okoli začeli avstrijske stare stroje kupovati, pa nekako jih tle dol pripeljati, samo smogel imeti, da si bil član kmetijske zadruge, pa da si imel pogodbo z njim, zadrugo. Jaz sem takrat za Poljček, za kmetijsko posestvo Poljče, telice redil, telice, plemenske telice. No, in od tam sem imel eno gotovo prioriteto ali pa prednost, da
se tone kaku dokazu našim zadružnikom, patelem Sublina oblast, ukolikor so našli na roko. To so bile za tiste cajte zelo težki časi. Ega, vse smo pa strmeli, da prišli počas na strojniško obdelavo kmetije. Pa se spomnim, sem kupil tepelo obračalnik Hojblic, ki ima tudi za narod presenečenje. To je bilo za tiste cajte čudo. In takole smo pa so pa začeli že počasi tudi drug kmetje na tem strmeti ali pa sosedje sosednjih vasi, da so postopoma začeli nakupovati stroje, okrkar je kjer mogel prvič do dinarjev, drugič pa do valute. Takrat je bilo avstrijski šiling, pa tudi italijanska lira. Še bolj je bilo pa zaželeno, če je kdo do kakšnih dolarjev prišel. Tudi to se je zgodilo. So imeli razne strice, ki so bile v resnici strice, pa da so jim pomagali z denarjem. Bratje so počasi šli od hiše, pet nas je bilo. Ata mi je določil, da bom kmetijo prevzel. Skozi sem sva z ženo, sem se povedal, 55. leta sem se oženil, pa mi žena pomagala, pa skozi sva samo kmetijo delala. Samo kmetijo. Kujmo bolj primitivna, pol so pa počasi začeli pa stroje. Sicer to sem občutil skozi, da mi manjka osnovne izobrazbe ali pa študije. To sem takrat na Osišah, je bila osnovna šola, na Osišah naredil štiri razrede. To je bilo vse moje znanje, kar sem ga imel. In zato sem se pa še težje lovil. Pol so počasi začeli že omogočati, da so hodili tudi kmečki fantje da so se izobraževali, pa da so imeli takrat že pol, ta prva so že šla v kmetijske šole, pa takole naprej. Ja, to so bili kruti časi. Jaz sem bil star 17 let, so me že mobilizirali v nemško vojsko. To je bilo 11. januarja 1943. leta. Doma so ostali ata pa mama, pa brat, ki je bil 35-letnik. On je bil takrat star, a 9 let ali koliko. On se doma po kmetiji odeval, kakor se je vedelo in znalo. Jaz sem bil pa vse moje leto, ki tudi 1943, 11. januarja, poklican že v nemško vojsko. Pa sem bil pa 17 mesecev v nemški vojski. No, v nemški vojski smo pa imeli razne pregrupacije. Prvotno sem bil v glavnem v Franciji, nazadnje sem bil pa v predmestje Prage, Milovič, Bajprah. Hotel sem pa pol
po tolikih letih urlaub dobil, urlaub dobil in da sem prišel na isi, ja, to se spomnil, pri veste Pragi bo so dal urlaub šan v roke. To je bil za mene ta najbolj srečen dan v mojem življenju. Potem se pa iz Prage sem šel čez Dunaj, Brug in Dimur, pa na Jesenice. In mu se pa urlaub šel do Podnarta, do železniške postaje. Ampak gor so me ustavili, da je da, ja, na Jesenicah so rekli, kjer je urlaub te šperk. Pove pa, rekli, zdaj boš pa šel nazaj od Slovc, gor boš preživel tist dopust ali pa urlaub šan, pa tam te je starš prišel obiskat. So gor prišli in tukaj bo tudi poj res. Nadal so me pelal za Jesenic pod stražo od Slovc, pa vojaške knjižico, pa Solzbuch, pa tistle so vozeli, pa se pa pa sem bil pa od Slovc, so rekli, tle boš dopust preživel. Pove pa, jaz sem dobil telegram, poslal ta prvi jata, prišel gor obiskat, se rekel, ata, jaz ne bom šel nazaj nič, če se bo posrečil. Ja, kako? Sem rekel, poskrbite, sem rekel, a da ne me prinese civil obleko od Slovc. Da pa je pa prinesel od moje sestre mož, pa moj brat, ki bi takrat star 9 let, sta prinesla civil obleko, pa gor sem se preoblekel v Slovc. Tam sem bil od gostilne, sta dva govorva slovensk, pa starejšta dva. V Polanske doline sta bila, se spomnim, pa gor sta bila kot v službe, samo to sta bila starejši tip. Pa sem jih pa tam prosil, če se v kapr njim preoblečem vojaško obleko v civil. In je eden rekel, da zaradi neja v ka. In sem se pri njih vso preoblekel, vojaške cune se dal pod pojsno noter, pa sem bil pa civil. Pa sem bil pa civil, da. Pa je pa prišel gor od moje sestre mož, pa moj brat, in smo kupili karto, pa šli na vlak. Ta prvo smo na Jesenicah, se smo vračali nazaj na Jesenicah čakali. Ampak jaz sem bil takrat v civil, pa brata sem imel zraven, ki je bil 9 let star, za kamuflažo bil brat. Da nisem bil toliko hun, je bil pa zmeri v bližin, to, da se smo videli, samo nič poznali. No. In tam na Jesenicah smo čakali na vezo za naprej, proti Sloveniji, on je bil doma v Lescah in smo šli na vlak, pa vojska ni, z njim je imela nič več opraviti, samo civil je prišla, to se spomnim, je prišla civil, policija skos, pa sem jaz otroka bil zdravil brata, da je tudi legitimirovani in se smo pripeljali srečne do Lescet. V Lescah, ki je vlak ostal, ta je pa v Lescah stanoval,
у сестры муж. Он сушил на перрон, я по двум лакам, то он встал сквозь по улице к краю долину, там и по вон хищи в постельване. Но само я сам не смогу потом остаться, сошел долу в майно, потом начал звучать, сам я кепршу. Сам реку, Франце, чим прей ме везо постав, че борш, да беше у партизане. И не шу кехан му сосед, препрежила се реква, и прежила вата, беше тис вечер у партизане пелов. Recept u partizane. I to se spomne smo šli vode šut s kolesem naprej, da je pogledući u Radolc na moske i straže, pa jo ni bo nič. In smo šli direktno, vode pa vedu, imu take veze, da je vedu, ki so партизан у Еловц. И мы увезли с ним. И мы пели у партизана прогор до бункера. То се вспомнил, с вечер мы вышли, да стражар устал. То мы там были у куниц, на глиху гору и у Овц гор. Су были мы так, мы не доступны мы. Терена со имел караулок. Но и он мой гор пелел вечер. Ти стражан да се встал, он и поведал, ти ще разпознал знак. И ишу напрей. И там с вечер ебо pa že tabloj bo, se spomnim, gor sem pa dobil v tist karavle enega mojega soseda, Rakovc Toneta, je bil moj dober prijatelj in se ni mogel začuditi, kako samo on je bil, on ni šel takrat nič v nemško vojsko, он шел само у подар, на жандармарию се явт, мы смо шли в кран с олаком, он па шел на жауше, па на Добраву гор, па и боже изменен, как бы шел партизане. Но и текрт сам я спой, то бо 27 июня 44 лета. Sem jaz stopil v partizane. In da posebej pa v partizanih, da prvi sem imel gotov partici ali pa partizan po svet, ko ga bojo naredili z mano. In so določili, da bom ostal začasno na kroparsko terenu. In to je bo tudi res tako. Potem bili na kroparsko terenu, so mi dodelili v tehnično intendanco, ki imela preskrbo z tehničnim materialom za tele pokrajinske tehnike. No, med njimi bil Nenežo Matijak, se ga že prej poznal, pa Kurstel Anton, ali pa Štihel Anton, to je bil gostilničar z Radolce. Tole, nisi sva že tudi prej dobro poznala. Štangl Lado je bil
Da, edin štargel lado, taj zdaj v Radolcu bo dom Benedika, je še živ, drugače pa že vsi pobarja. Ten sem bil pa tlej, ten sem bil pa tlej, da smo tišli tehnični material nosili v Kroparsko goro, v karavlo, pa poj transport, da pa naprej. Prodavča pa proti Primorski lotar. Pa je pa prišla komanda, da oben švab dezinter ne more biti na terenu, pa so pa bi dva, to je Štihr Anton, ali pa Kunstelj v Radolce, to so bili gostilničarji, da sva šla naprej v Škofjeloško dret. V Škofjeloško, da pa sem bil pa v Škofjeloško dret, v prvem bataljonu. Komandant je bil takrat bataljona Pegan Anton, to je bil zmršač Ažmanov. Samo on ni bil dolg komandant, pa bil pa degradiran. Točno da vem, za koga pa kako. No, in od potem pa šlo smo v dret, v prvi bataljon. No, in tam sem se poj bil kot borec in kot nemški dezenter ali pa soldat. Sem znal dobro rokovati z mitraljezom Šarcem, Šarc 34 je bil. In so mi kuj dal, da pomočnika Šarca, mitraljezca, potem čez cajt pa sem pa Šarca dobil, da sem ga imel kot bojno orožje, no. In, pa sem pa v Škofjeloško v dret. Ancajta tle okoli, da ne bolj se spomnim ane bitke, ki smo v Poljanski dolini Gorena vas napadali, ki so bili belogardisti ali pa ta bel noter. Pa nismo takrat nič dosegli. In je prišel takrat nemški tank je bil prišel na pomoč, pa mi smo se mogli pol hitro razbežati, da smo sploh ostali neranjeni ali pa živi. Pa se je pa Škofjeloško v dret, moj komandant je bil Blaž Ostrovrhar. To je bil kapitan. Pa so me pa enkrat na štab klicali v Škofjeloško dret. To smo bili tam nek nad Idrijo smo bili, to se spomnim. Gor v Mohljevi smo bili. In mi je prišel dežurni oficir, je rekel, da se moram na štab odreda javiti. Je rekel, kaj pa zdaj? Pa so me pa vprašali, če sem pripravljen te podoficirski kurs osebič v Belo krajino. Se nisem vedel, koga odgovoriti. Ta Tone Štihelj ali pa Kunstelj je bil pa obveščevalec in sem ga dobil slučajno, pa vprašal ga, koga ne naredim, je rekel, ti kar pede. Kar pede, je rekel, bolj bo pa tle. Tamle so nas stalne gonila ali pa napadala so nas domobrance ali pa Nemce. No, in se spomnim,
da sam se pojao da buđu u Semeću poduskirski kurs divat. Zbrali se smo pa na vojskem, pa nas je bo, ne vem, ani 15, 20, pa da vidim, če nas je bo. Posel pa krenil čez Vipavsko dolino, tam je bo najbolj navadna, ki pa tista dvotirna železnica, tam so zmeri patrolirali Nemce. Ja, in smo prišli tam čez Vipavsko dolino, čez železniško progo srečne čez, posle pa, ja, pa naprej, čez vojst Mašun, to je bo nad Cerkniško jezera gor, in smo prišli potlej v Babem pole na Lotrensk. Od Babega pola smo šli naprej čez Prezid, pa Čabr, Stari trg. In smo prišli ta prvo v Črnomelj, na Črnomlja pa pojo Semič. Pa sem bil pa tam, vedeval tisti vojaško sposabljanje, vojaški kurs. Med tismo cajtem smo bili mi v Semič. To je bila Notranska, to je bila zelo nemirna, ali pa napadalna, tam so nas, to se spomnim, Žužemberk je pa močna belogardistična postojanka in smo imeli stalne borbe belogardistem pa, ja, v glavnem. Smo le v Semič, so nas pa eno noč vse postrojili, priti smo doma, smo noter stanovali. Do so oprem, vojaško opremo pa to smo. Pa vsak je dobival hlebec kruha koruzenega, pa rečeno bo, da se ga takrat začne uhka, kadar bo komanda padla. Samo mi smo le to kvače, da ga je vsak že preko škrebal, pa jedu. Pa so pa ali noč krenil, nič ni spovedli, kak gremo. Pa so pa prišli pa, kako se reče, ti pa že naprej Hrvaška. Ne mora se spomniti, kako se reče. Samo to vem, da smo šli pa naprej, čez Jastrebarsko kraj, ne morem se spomniti. Dan smo pa dobili, so nas dodelili čez 200 partizanskih ranencev, da smo jih spremljali, kot smo tiste ranence spremljali čez Metliko. In čez Pesarovino, pa do Korduna, v Kordun smo pa šli splavam čez reko Kolpo. Tam smo pa mi tiste ranence vdali, da te ranence so šli v Italijo, v Bari, kar je bo pa ni bo težkih ranencev, so jih pa dali na tovornjake, pa pred Beograd pilali. Ja, pred Beograd. Tam smo mi tiste ranence vdali, smo prišli čez Kolpo.
In tam smo dobili tudi angleške uniforme, so jih Angleže spadale dol metal, pa vsaka na angliško šnelfajerco, brzostrelko. Tisto se dobil v last in jo prinesel potle nazaj, pa v Semič. Potem smo pa vračali nazaj spet preko Metlike, ja, pa preko Semiča, pa čez Vršun, čez. Pa vsako svojo jedinico nazaj. Jaz v Škofjeloško Dret. Zdaj ne vem, morebiti se mi je zdaj tule malo zgrešil. Nazaj v Škofjeloško Dret. Nazaj v Dinice smo se vračali. To se spomnim. Čez Trebušo. Trebušo. Pa naprej. Ja, Zgornjo Trebušo. Pol pa je bil most na Soči, pa preko Železenkov v Sevž dolin, da sem počasi prišel nazaj v svojo jedinico Škofjeloškega Dreta. Sem prišel v Škofjeloško Dret, pa še drug je bil, pa se ga ne bom vedel, kako se je pisal pa zvo. Je bil Škofjeloško Dret osmolel nad Železenkom. In sem jaz prišel v Škofjeloško Dret, so rekli, zdajle boš pa pet punga konja pa nekam v mlin po moko pa na jarce na Ruden. To je že v Žleviku gor Ruden, pol pa so gor zgoraj Dravljše. No, in jaz sem rešil pa še knjigo, konjevodec je bil, sva šla po tisto moko, pa po ne jarci v Dražuše, pa sva še nazaj dol peljala. Sva še nazaj dol peljala, kakor je bil naročen. To se spomnim. Ja, da sva šla pol nazaj v Škofjeloško Dret. Škofjeloško Dret sem pa rekel, bil pa prej osmolel, da Železenkov prideva kje, pa odreda ni bil več tam. Odreda ni bil več tam. Sva spraševala s tistim konjevodcem, kam je šel Dret, pa noben ni vedel, samo to je ena ženska povedala, da so dobili eno depešo ali pa poziv in so hitro spokali pa šli. To sem šele pol po vojni izvedel onega mojega kolega, to je bil Kodralov Tone Stražiša, ki je bil takrat zraven, je rekel, so dobili ukaz, da čim hitreje grejo na Primorsko, v Solkan, takrat, da so pred Amerikanci pa to zasedli cono A. Cono A, ja. Jaz sem pa tam ostal, pa tisti konjevodec, kam je šel, nič ne vem. Cajt sva taval okoli,
pa je spraševala, pa v ven ni vedel, samo to so vedeli, da so po hitrmo ukaze dobili in so šli in so takrat šli proti Solkane, da bili preh tam zasedli, kakor pa Angleže. Jaz sem pa ostal tam na milosti, ne milosti, kamer nisem vedel in te, kaj se ti skoli vodit zgubil, nič ne vem. Pa sem pa ta ova, tam okoli Železenkov, pa sem šla gor ven proti Zalimu loh, no, takrat sem bil jaz že sam, pa mi pa ena ženska rekla, gorle pa so vam partizane. To je bil v Zalimu loh. Jaz nisem vedel kam, brez kakšne usmeritve sem ostal, pa sem šel gor proti njim, pa sem prišel do njih, v Zalimu loh, me stražar ustavil, goreva pa komanda mesta Kranj, se imenovala takrat. Komandant, komandi mesta Kralj je bil pa Kartina. Kartina je bil takrat, Albin Drojc, Kartina. Jaz pridke na komanda mesta Kralj, pa se tam stražarje javim, pa to so me potvali noter, da grem. Gor sem pa dobil takrat za čuda enega Pečolin Slavkota iz Stražiša, ki so pa preho nemško vojsko kup. V nemško vojsko. Jaz sem mu povedal, kakšna je situacija, pa kako je. Je rekel, ti už kar tle pa nas ustal. No, in takrat sem bil jaz poj ustal na komando mesta Kranj. In sem bil njihov član od takrat naprej. Cajt je tekel naprej, ej, potem pa že bližjova svoboda in so se pod čas Zalga loga začeli pomikati proti Železenkem. O Železenkah, ja, o Železenkah se smo zbrali, komandant je bil pa Kartina, Albin Drulc se je pisal. Pa ta prvi dan ni upal iti že pred Škofjo Lok. Je rekel, vsaka borca je škoda, če bi upadil. Počakal še en dan, drug dan je bil pa poj, ali bo 9. ali pa bo 10. maja, smo pa krenili proti Škofji Loki. Ja. In tam so nas sprejeli, s pijačo pa s cvetjem pa postregli. To so bili takrat kot osvoboditelji. Nemci so se pa že v glavnem vse umaknili. Pa sem bil pa tam cajt, pa sem bil pa preko v Škofjo Lok, pa sem bil pa prekomandovan v Kranj, na komando mesta Kranj. Tam sem pa še dva poznana dobil in boj pa tako, takrat pravih partizanov je manjkal za stražarske mesta, ker vsa jedinica takrat, Škofjeloški odred pa brigade, je šel vse na Primorsk proti
da so obdržali cono A pa B. Takrat je jaz, no, pa sem bil pa tako v Kranj, ja. No, pa v glavnem smo zasedali pomembne stražarske mesta. Pravih partizanov je bilo pa mejih, ne.